нам дай се хочемо от братите си да моим, като и за всеми людьми, ки са доживляли Твое търпение и ка ще видно доживляя в своих живенски изписках и до смърти. От истега дни, ко си Ти носил на криж по стърних улицах Єрусалима, до истега тренутка, ко си га носил Ти сам, ки си бил крижан за нас, ки смо Те крижали ми, je znamenje križa postalo znamenje naše vjere. Vemo, da se povežemo s svojim trpljenjem, ko se izberemo in ko se pokrižamo imenom Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod, sredi mraka in sredi teme,
vse bo dobilo svoj polni pomen sredi nesmisla in praznine. Gospod, naj Tvoj križ postane ključ na naši poti in naša molitev. Usmili se nas, o Gospod. Reši nas maščevalnosti in zamernivosti, duha preračunljivosti in nepoštenosti. Reši nas, Gospod, ponosa in ošabnosti, površnih nazorov in brezbrižnosti. Reši nas ozkosrčnosti in zlobnosti, vse naše poželjivosti in samoljubnosti. Gospod, prav dobro poznaš našo slabotnost. Prosimo Te, ne uvedi nas v žnjavo, temveč reši nas hudega. Usmili se nas, o Gospod. Svojim sinom, brez krikov in brez besed, deloma celo s pomislekom, kajti on mora dobro izpolniti svoje nalogo, svojo nalogo. Spominja se tistega dne, ko je prvikrat izrekla svoj dar angelu. Od tedaj ni delala nič drugega več kot to, da je ponavljala tisti dar, ki je postajal vse težji, pa tudi vedno potrebnejši. Naša ljuba Gospa tišine in iskrenosti, Kristusov križ je tudi Tvoj in moj. Naša ljuba Gospa, ki spremljaš in ki si zvesta, naša Gospa, ki si izrekla svoj zgodi se in si zavela, moja duša povečuje Gospoda, nauči nas reči da, moj Bog, Tvoja volja naj se zgodi. Usmili se nas, o Gospodu. Simon iz Sirine pomaga Jezusu Krišnu sitim.
Molimo te, Kristus, i te hvalimo. Gospod, pomagal ti je Simon iz Sirene. Nakloni mi svojo najvišjo ljubezen, ljubezen do tvojega križa. Ne ljubezen do kakšnega našega križa, ki bi podžigala moje samoljubje. Ne, podeli mi ljubezen do navadnega križa, ki ga nosim, žalost odporom. Križa, ki pade na ramena vsak dan. Križa, ki si ga ne izbiram sam, ki nas doleti, ko nas prizadene nerazumevanje, ko sta nam duša in srce prazna in suha. Nauči me, Gospod, da bom nosil bremena svojih bratov in sester, vedno pripravljen odzvati se na njihov klic, vedno pripravljen izpolniti njihove prošnje, še preden jih na glas izrečejo. O, da bi znali ostati majhni, pozorni, ustrežljivi in dobri v tvoji službi, Gospod. Usmili se nas, o Gospod. Ti si tista žena, ki vzame prt in ga položi na njegov obraz, ko ti narekuje rahločutno in ljubeče srce. Gospod, vedno znova srečujemo obraze, prepojene z nojem in krvjo. Še vedno so ljudje, ki jih mučijo, še vedno so taki, ki jih tare revščina, posledica krivic in zapostavljanja. Še vedno srečujemo obraze popačene zaradi trpljenja po sobah naših bolnišnic ali po zavetiščih za umirajoče v Kalkuti. Še vedno so ljudje, ki se čutijo osamljene in zapuščene, kakor ti, Gospod, v tvojem trpljenju. Pomagaj nam torej, da bomo znali blažiti njihove bolečine, kakor je Veronika tvoja. Usmili se nas, o Gospod. Naših padcev in ti veš, kako pogosto padamo na poti življenja. Pri svojih padcih potegnemo za seboj tudi naše brate in sestre. Gospod, odpusti nam naše slabosti, ki nas težijo vsak dan. Nauči nas, da bomo vztrajali v veri, upanju in ljubezni
molitvi, ponižnosti, da bomo zdravi držali do konca poti. Usmili se nas, o Gospod. Spametjo in nad našo površnostjo. Ti, Gospod, nas namreš dan za dnem obiskuješ, mi pa gremo mimo in te ne prepoznamo, ne potrudimo se delati tako, kot si nas učil. Zares, kakšni reveži smo. Pomagaj nam, Gospod, da te prepoznamo ob vsakem tvojem obisku, v tem priseljencu, ki ga družba zavrača, v tem brezposelnem, ki ne najde dela, v tej stari ženi, ki je od osamljenosti vsa potrta, v tej družini, ki je na tem, da se razbije, v tem možu, ki je obležal na cesti. Gospod, pomagaj nam, da te najdemo na stranih tvojega evangelija, v osebnem srečanju s teboj pri obhajanju. Usmili se nas, o Gospod. Za tiste, ki izgubljajo veselje do življenja, za tiste, ki stegujejo roke proti tebi, za tiste, ki ne slišijo odgovora na svoje milice. Če se umirajo, Gospod, spremeni njihove krike, uspel upanja. Če so otrujeni in utihnejo, naj njihov mok postane molitev. Ozri se, Gospod, na tiste, ki padajo, na tiste, ki nimajo moči, da bi vstali, na tiste, ki obležijo na tleh in jih mimoidoči še bolj potlačijo. Gospod, ovi nas vse s svojo dobroto. Usmili se nas, o Gospod. Vzeli so ti tvoje dostojanstvo.
Izpostavljen si pogledom vseh, premagalo so te sile zla. Toda ti si pričevalec neskončne ljubezni in najvišje slave Boga. Oduzemi, Gospod, vse naš medni sijaj, naš lastni ponos in vso našo vzvišenost, ves naš ponarejeni vides in vse naše svetovljanstvo, vse, kar nas ločuje od drugih, vse, kar nas ločuje od tebe. Gospod, pomagaj nam, da srečemo starega človeka, da se prenovimo v Kristusu in se oblečemo novega človeka. Usmili se nas, o Gospod. Prosimo te za majhne otroke, ki jih mučijo pred očmi njihovih mater, za žene, ki jih surovo posiljujejo, za može, ki jih nečloveško pretepajo dan za dnem in ne pustijo, da bi zatisnili oči in da bi prišli malo k sebi, da jih naredijo mehke kot kakšne cunje. Naj čutijo milino tvoje navzočnosti. Gospod, prosimo te za vse učitelje, bodi si, da svoje delo opravljajo v poti ali iz lobe. Naj čutijo žgoči ogen tvoje ljubezni. Gospod, varuj, rešuj in ozdravljaj. Usmili se nas, o Gospod. Gospod, spomni se me, ko prideš v svoje kraljestvo. Za svoje molitve prosiš odpuščanja pri očetu. Gospod, nauči me odpuščati. In zdaj zaženeš v noč sveta silni krik. Moj Bog, zakaj si me zapustil? Ti, ki si okusil strašno tesnovo osamljenosti, Gospod, usmili se nas, ko nas popade skušnjava, da bi obupali. Željni smo resnice in pravice, tudi mi bi radi šli do konca, da se izpolni očetova volja. Zato se v odpovedi vsemu in v predanosti popolnoma izročamo v tvoje roke. Gospod, Gospod, ti si daroval življenje za nas in v smrt te je gnala ljubezen. Dopolnjeno je, ljubezen je zmagala. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas.
te Kristus i te hvalimo. O Mati Cirkve, u Kristusovem trpljenju zakorenjena, naj se Cirkve vidno prizadjeva ispunjevati svoje poslanstvo odrešenja, miru i nedinosti. Prosimo te, da bi se vira poglobila in se okrepila pri vsem krščanskem ljudstvu, da bi povezano z občestvom premagovala vse kaline očitve in da bi se znova okrepili v zaupanju vsi tisti, ki se jih loteva malodušje. Ko si sprejela Kristusa v svoje naročje, se je zdelo vse končano in vse upanje izgubljeno. Vendar pa se je morala smrt preliti v življenje in temna noč preliti v svetlobo. Nakloni grešnikom milost prave, ozdravi ljudi, ki jih muči trpljenje, dvigni tiste, ki se pogrezajo v obup. Z vsemi svojimi močmi te prosimo po Kristusu našem Gospodu, oživi v nas upanje in vero. Usmili se nas, o Gospod. Gospod, prosimo za tiste, ki živijo brez upanja in trkajo na vrata groba, čakajo na odgovor, ki ga ne slišijo. Pomiri tudi našo zbiganost in negotovost, odgovori na naše ulice in izpolni naša pričakovanja. Gospod, poslušaj in usmili se. Ko se mir krha na vseh koncih, ko okoli nas zmaguje sovraštvo, ko lakota še muči na milijone ljudi, ko nasilje poraja novo nasilje in ko smrt prevladuje nad življenjem, preženi našo noč in molk napolni svojo besedo. Gospod, poslušaj in usmili se. Usmili se nas, o Gospod. Ponižal si se in si nas ponižal, postal si obog in si nas obogatil. Bil si oklenjen kot sužen in si nas osvobodil. Oduzeli so ti oblačina in si nas oblekel. Bil si kronan s trnjem in si nas napravil za kralje. Položili so te v grob in si nas obudil v življenje. Vstal si od mrtvih v slavi in nam podelil veselje. Bil si povzdignjen v nebo in nas popeljal gor. Poslal si nam Svetega Duha in si nas posvetil. Blagoslovljen ti prihajaš, ves žareč v dobroti. Amen.